Smo vsi pripravljeni? Okay. Torej, en lep pozdrav na današnji dan, ko se začne tudi uradna predreferendumska kampanja zoper zakon o dodatku k pokojnini za izjemne dosežke na področju umetnosti. Sam sem prepričan in tudi več kot 47.500 podpisnikov z ustavo zagotovljeno pravico smo prepričani, da bo ta kampanja in tudi sam referendum boj za dostojanstvo, boj za pravičnost in predvsem praznik demokracije. V Slovenski demokratski stranki nikoli ne iz opozicije, predvsem pa ne z oblasti, nismo pozivali k bojkotu referenduma. Kajti menimo, da je dan referenduma tisti dan, ko ljudje odločajo namesto izbranih poslancev in poslank, torej nas. To je praznik demokracije. V Slovenski demokratski stranki smo prepričani, da je vladno koalicijo, predvsem predsednika vlade dr. Roberta Goloba, strah glasu ljudstva, strah ljudi. In zato torej na mestu bojkot. Menimo, da moramo vsi oditi 11. maja na referendum, da obranimo pravico do svojega glasu, do svojega strinjanja ali pa pač nestrinjanja z aktualnimi dejanji Golobove vlade. V Slovenski demokratski stranki bomo v teh 30 dneh predstavljali argumente proti novemu zakonu in seveda bomo ljudem priporočali, naj se seveda udeležijo referenduma 11. maja in glasujejo proti aroganci Golobove vlade, stop privilegijem, torej proti privilegijem, ki jo Golobova vlada pred pokojninsko reformo namenja peščici izbrancem. V Slovenski demokratski stranki smo prepričani, da bomo 10 dni po 1. maju, ko je praznik dela, vemo, koliko časa bomo morali delati tudi zdaj po novi pokojninski reformi, da bodo ljudje takrat spoznali, da smo vsi enakopravni, da smo vsi z istimi pravicami in da bomo vsi opravili svojo državljansko tako pravico kot dolžnost in bomo odšli na referendum. V kampanji se veselimo soočenj tako s predsednikom vlade dr. Robertom Golobom kot z ministrico dr. Asto Vrečko, kjer bomo vsak na svojem bregu seveda prepričevali ljudi. Naj pomenim nekaj zelo pomembnega. Če je ta zakon res tako strokoven in transparenten, potem ne vem, zakaj tako Golob kot ministrica Vrečko pozivata k bojkotu. Ne nazadnje, če gremo 4 leta v preteklost, predsednik vlade Janez Janša leta 2021 ni pozival k bojkotu, ko se je šlo o zakonu o vodi. Vsak je predstavil svoj argument in ljudstvo je odločilo, kaj si mislijo o zadevni tematiki. In na tem referendumu bomo govorili o zelo enostavni problematiki. Govorili bomo o tem, ali živimo v državi, kjer vlada Roberta Goloba deli državljane na prvo in drugorazredne, kjer pred sprejemom pokojninske reforme uzakonja pravice do 1200 oziroma do 2400 evrov mesečnega dodatka. To bojo pokojnine, ki se bodo redno usklajevale, tako redno kot izredno, hkrati pa od teh dodatkov ne bo plačan niti cent davka za dolgotrajno oskrbo. To je naravnost abotno, to je naravnost škandalozno in menim, da moramo vsi oditi na referendum in takšne ukrepe, takšne zakone Golobove vlade preprečiti. Glasno in jasno, z dvignjeno glavo, s ponosom, saj smo z glasom proti, mi pravi branik slovenske kulture, pravi branik slovenske umetnosti in bomo ponos dr. Francetu Prešernu, po katerem se imenujejo te nagrade, ki jih seveda zdaj Levica izkorišča za partikularne interese, ne nazadnje z imenovanjem svoje kandidatke za
evropsko poslanko na mesto upravnega odbora Prešernovega sklada v tem mandatu. Torej, v Slovenski demokratski stranki smo pripravljeni na boj, morda celo na mesarsko klanje, kot bi rekel dr. Prešeren, vendar vemo, da je pravica na naši strani, da bomo z odhodom na referendum obranili pravico do dostojnosti, do spoštovanja, predvsem pa do demokracije. Kajti ta dan je dan demokracije in seveda, kot pravi Asta Vrečko, tudi mi pozivamo ljudi, naj počastijo kulturo z obiskom kinematografov, gledališča s prebrano knjigo, vendar najprej odidejo na referendum. Vemo pa, da imamo več kot 100.000 ljudi, predvsem upokojencev, ki si ne morejo privoščiti niti kina, niti gledališča, kaj šele obisk kakšne druge kulturne ustanove, odšli pa bodo na referendum, kajti ta je za njih brezplačen. Za njih je to brezplačen. Hkrati pa bo večino stroška referenduma šel ljudem, torej upokojencem, ki bodo se prijavili za volilne odbore in bodo opravili lepo opravilo, dolžnost, da nadzorujejo in seveda v skladu z ustavo razglasijo rezultat ljudi. Torej, kot sem omenil na začetku, v Slovenski demokratski stranki bomo glasno in jasno pozivali k udeležbi na referendumu, kjer bo izražena volja ljudi, volja prav vseh nas. In se veselimo tudi vseh soočenj in res vljudno vabljeni čez en mesec, 11. maja na nedeljo, da se udeležimo tega referenduma in skupaj preprečimo aroganco Golobove vlade in skupaj rečemo stop privilegijem. Hvala lepa.